in the ghetto. But look outside and I'm already upset, yo. It looks about 102. Dobar dan, dame i gospodje. Dobrodošli v še eni epizodi igre Just Cause 3. Te igre nisem snemal že toliko časa, res minilo je že ogromno časa. In glavni razlog za to, da nisem toliko snemal te igre, je bil, da enostavno nisem imel cajta, da bi jo posnel. In zdaj mislim, umik. Ok, ali pa tudi ne, zgleda, da bomo že kar direktno začeli. Uši tizga, ne, kaj delamo, ok, malo sem čuden, sorry, glih sem zrčno. Sniper, nope, ok. V bistvu, danes imam kar ene par stvari, od katerih bi govoril. Tako da upam, da me igra ne bo preveč zmotila. Kot sem že rekel, glavni razlog, da te igre nisem snemal ne vem kaj, je bil, da v bistvu nisem imel cajta, ker kot veste imam navado pri Just Cause 3, da snemam dolge epizode, dolge okoli 40 minut ali pa kaj takšnega. In mislim, da bo tako tudi ostalo, ker fora je, da jaz v bistvu rad pri tej igri snemam daljše epizode, ker non-stop se nekaj dogaja. In tako da ja, se mi zdi skoraj bedno, če se v igri skoraj non-stop nekaj dogaja. Tako da v bistvu ja, danes bom govoril ene par takih random stvari. V bistvu, brez skrbi, danes bom govoril kvečemu o pozitivnih stvarih, ker imam občutku, ker da se zadnje par videov kvečemu pritožavam nad vami in po pravici povedno, meni se zelo dopadate kot publika in ne vem, zakaj bi se pritoževal, če ste mi čist face. Tako da, danes bom malo bolj pozitiven video, ampak vseeno pa bi ga začnil z neko pritožbo. V bistvu to ni glih pritožba, ne vzeti toga, kakor glih pritožba, ampak v bistvu sam nekaj bi povedal. Tako, zdaj opažam, da zmerom, ko tako objavim video, pač na začetki video, ko ga tako objavim, dobim kup komentu, ki pravijo dober video ali pa prvi, ne. In meni ti komenti niso glih všeč. Glej, prosim, ne me zdaj zastop na robe. Ne me zastop na robe, kakor da ne maram pozitivnih komentov, ki mi pravijo dober video. Niti približno, jaz take komente obožujem. Ampak veste, kaj me najbolj moti? Če je video objavljen šele 30 sekund in mi gre že nekdo komentira dober video, kako ne jaz sploh vem, da mu je bil video res všeč, vsega sploh še ni mogel pogledati, ne? Predstavljite si, če greš ti komentirati takoj, ko klikneš na video dober video, tu sploh meni ne pove nič v bistvu, lahko da vam je bil video slab, pa ste vseeno komentirali dober video. Tako da, jaz vas lepo prosim, da komentirate dober video šele za tem, ko ga pogledaste, ker ni nujno, da vam bo video res všeč. Morda vam video ne bo všeč in zaradi tega pri meni je fora, da zdaj jaz, ko preberem tisti komentar, ki pravi dober video, meni to v bistvu ne pomeni skoraj nič, ker vem, da večina vas je ali pa jih je to komentirala, takoj, ko so pač klikali na video in mislim, res prijazno od vas, res cenam to, da pač me podpirate in to, to mi je res nekaj najlepšega, ampak res od vas si zelo želim odkritost, prav? Pač, bote odkriti do mene, povejte mi, kaj vas moti, povejte mi, kaj vas ne moti. Glejte, jaz bom sprejel vsak kompliment in vsako, kakor grajo po slovensku. In res, glejte, če imate kakšno pritožbo, napišite mi jo, jaz jo bom sprejel, nič vas ne bom hejtil. V bistvu, tako je pri meni. Če mi nekdo napiše neko pritožbo ali pa kaj takšnega in da ima za to dejansko razlog, meni je čisto okej. Meni je čisto okej, ne bom ga hejtil, v bistvu morda se bom še celo strinil z njim in take. Ampak, če mi pa gre nekdo napisati, buuu, beden video, what? Pač, če ne napiše razloga, zakaj mu video ni bil dober, kaj ne to meni pol pomeni? Spol ne vem, kako ne se poboljšam, če mi sam napiše slab video. Če mi pa napiše, naprimer, to je bil slab video, ker je bil, ne vem, ker je bila muzika pre na glas, tu pa okej, tu pa razumem pol, ne, veste, pač. Tako pri meni tu deluje, se vem, verjetno sem čuden, ampak vseeno. Tako da te večino imate ono, pač sem povedal bi, da komentirajte za tem, ko pogledaste cel video, ker nočem, da komentiraste stvari, ki jih nočete komentirati, ker jaz hočem od vas slišati odkrito mnenje, ker najbolj mi je všeč odkrito mnenje, bolj kakor karkoli tudi. Tako da ja, še to postajo žihr.
ok, tako, gremo dol, gremo sem, ok, pokličemo okrepitve, naši prijatelji nam bojo prišli pomagati. In potli imamo v bistvu še nekih drugih tem, od katerih bi govoril, in brez skrbi, te teme bojo v bistvu take, bolj, kako bi se reklo, ušitka helikopter, kle? Kaj, kle? What? Zakaj mi piše? Kaj se dogaja? Zmeden sem, eko ga. Ok, ta helikopter moramo dobiti, tu je naš helikopter. Tu je naš in od nobega drugega. To. Oh shit. Oh, kako smo jih. Holy shit, gledaj tu. Oh, what? Kako smo lahko že pali? Ne. Blizek smo bili. Ampak brez skrbi. Vseeno mi bo ratelo osvojiti to mesto. A ja, by the way, če še ne veste, zakaj se gre pri tej igri. Ker te igre nisem snemil že dolgo časa in verjetno večina od vas je pač novih subscriber, ne veste, zakaj se gre. Pač enostavno, tu je GTA na drogah. In če raboste bolj natančno pojasniti tega, ne vem, pogledajte kakšen YouTube video, ki to razloži, ker meni se ne da razlagati. Potli, druga stvar je pa v bistvu zahvala. In tu je tu preprosto zahvala in nič. Pač zahvala, gledajte, pač naredil sem tisti video za 1000 naročnikov, kjer sem se vam zahvalil, ampak imam občutek, kakor da vam nisem podal svojega tako iskrenega mnenja nad vso situacijo in vsem, kar se dogaja. In upam, Rico Rodriguez and the fighters in the rebellion have freed the town of Laguna del Sol. Continue to support the revolution however you can, my friends. Okay. Tam prišli smo tisto žensko na radio, ti, za trenutek, da boste slišali, kaj govorila. Ne glih kakšne pomembne stvari. Ok, torej, ja, pač tako, najprej bi vam povedal, ko sem jaz začnil YouTube, ne? Ko sem jaz začnil YouTube, sem bil star, mislim, da ene, koliko sem bil star? Ene, 13 let, mislim, da 13, ja, 13 let sem bil star. In takrat je bil YouTube zame, like, pač nisem delal ne vem kakšnih dobrih videov, imel sem slab mikrofon. In zdaj, ko malo pomislim na to, kakšne videe sem delal včasih, res, jaz zdaj skoraj ne morem več hejtati na slovenskim youtuberi, ki delajo slabe videote, ker ko pomislim, kakšne videe sem jaz delal včasih in kam sem zdaj prišel, da dejansko 1100 ljudi uživa v tistmi, kar jaz delam, in da sem začnil s takimi videi, s takim slabim mikrofonom, enostavno, pač, ko vidim kakšnega drugega takšnega slovenskega youtuberja, ki je tudi še tak, na primer, otrok za reč, in ki nima dobrega mikrofona, jaz ga ne hejtem, ker po pravici povedeno, vem, da sem tudi jaz bil nekoč tak in kamer sem zdaj jaz pršil, to mi je enostavno neverjetno. Tako da vam samo povem, na primer, če poznaste kakšne še druge take velike youtuberje, kakor je na primer filmski center Šiška, ali pa tale Matic Leva, ali pa Mr. Štrukelmaj, ali pa Emerald King Steve, vem, da sem zdaj naštel vse tako slovenske večje youtuberje, vsaj večino. In v bistvu jaz sem šel na eno tako neposlovščino, kaj govorim, na kakšne raziskovanje bi se lahko reklo, in v bistvu tako raziskoval sem, kakšni so bili njihovi stari videi. Torej, šel sem na njihove kanale in šel gledati njihove stare videe, ki so jih naredili kot majhni še. In če še ne veste, vsi ti youtuberi imajo nad 2000 naročnikov, torej še enkrat več kot jaz. In ko sem videl njihove stare videe, joj, kaki videe so bili tu, pač, valjda glas so imeli še tako, mikrofone so imeli slabe in tu. Ampak kljub temu, da so včasih delali pač take slabe videe za reč, zdaj so eni tako najboljših slovenskih youtuberjev in jih res poštujem. Tako da, tu sem v bistvu tev povedati, gledajte, če naprimer vi delaste ene videe in če vam sošolci, prijatelji, ali pa kdorkoli govori, da ne jih delati, da si ne vem, delaste sramoto ali pa karkoli, veste kaj, ne jih poslušati. Tudi meni v šoli še zmerom govorijo, da pa kaj te sem, si delam s tem sramoto in tu. Ampak veste kaj, kljub temu, jaz se nisem odločil, da bom kitil YouTube, niti približno. Še zmerom rad delam tisto, kar pač delam in svojega mnenja ne bom spremenil. Tako da, ja, glejte, na to, da kvitem YouTube, ne bojo vplivali ne šolci, ne prijatelji, nobe ne bo na to vplivu. Ker tu je moj kanal, tu je moje življenje in jaz tem svojim življenjem lahko delam krčem. Tako da ja, če vam kdo kaj govori,
Pač, če imate kakšne sanje ali karkoli takšnega in si jih želite uresničiti in če vam kdo govori, da ne, da vam nikoli ne bo ratelo, veste kaj, ne jih poslušati po pravici povedano. Sploh jih ne poslušati, delite kakor se vam zdi prav, ker ponavadi je tu tako najbolj pametna rešitev. Ok, jaz grem zdaj ven z tega. Ok, aktiviraj vrata. What? Shit. Full folka je. Ok. Ki so še na vrata? Ki so še na vrata, da jih lahko odprem? Ok, neka stvar čudna me strela. Še na vrata, še na vrata. What? Ki so še na vrata? What? Zakaj ne najdem še enih vrat? To je čudno. Kaj je? Še na vrata so kle. Ok, pejmo sem, pejmo sem. Pejmo sem gor. Ok, tako. Ojoj, eto, instalno bi si druga tema zaključena, od katera sem mislil. Morda je bila malo dolgočasna. Kaj pa vem? Vi boste povedali. Oh shit! Štolce! To! Štolce so the best. Helikopterček! To! Helikopterček ni the best. Zastavo, zastavo moramo tigen, zastavo. Ok, hitro. Hitro, Riko. Ok. Zdaj za tem bi šel pa jaz delat še neki misiji. Imam še neki stvari, od katerih bo govoril. Ampak niso glih ne vem kaj toliko pomembne, tako da ja. Raj še pojemo delat misije. Kostadirelos! Ekola. To, to je zdaj naše mesto. Kje je misija? Kje je misija? Ojoj, vse sem, ok. Čaka nas dolga pot in ker imamo tako dolgo pot, se mi zdi, da je glih perfektno, da povem še ene par reči, ki jih imam zapovedati. Ne bojo, ne vem kaj pomeni reči, morda vam bo dolg cajt. Če vam je dolg cajt o tem, kar vam govoril, ne vem, preskočite video. Ali pa, vse vam ga ni treba gledati konc koncu. Gledali ste ga prosto voljno, tako da, ja. You know what time it is? It's time to rechristen the town of Costa di Ravello, my brothers and sisters. Ja, okej, utihni, draga radijska poročevalka. Ne ramo te trenutno, ker sem mislil nekaj govoriti in mi skačeš v besedo. Brainstorming, but either way, let's hear it for the rebels. Joj, bile ta novinarka, karkoli že ta ženska me non-stop moti. Tu me moti. Ja, kaj sem hotel povedati? V bistvu je, tu je nekaj povezano za srednjo šolo. Torej, domnevam, da večina vas ljudi je še v osnovni šoli, ker, ne vem, brez kakšne zamere ali karkoli, sploh nisem mislil tu v slabi načini, sam tako pač domnevam, da vas večina hodi še v osnovno šolo in v bistvu jaz sem 9. razred osnovne šole in ja, torej tudi jaz hodim v osnovno šolo in v bistvu pred kratkim, pred ene par tedni smo izpolnjevali liste za vpis v srednjo šolo. Zdaj pač, kot veste, v srednjo šolo se je treba vpisati, zdaj ne vem, koliko ste seznanjeni s srednjo šolo in koliko ne. Jaz sem precej, ker valjda se vpisujem v srednjo šolo in moram dosti vedeti od tega, da vem, kam se bom vpisal. Ojoj, ne, pali smo, pali, joj. In pač, ko se ti v bistvu vpišeš v srednjo šolo, pač v Sloveniji imaš različne srednje šole, v katere greš potliko valjda končaš osnovno šolo. In v bistvu mi smo za te srednje šole mogli kukar izpolnjavati, ojoj, tisti čončk bi jaz rad vzel, ali pa tole barko, karkoli, nekaj, kar me bo prevažalo na okoli. In da se ti vpišeš v srednjo šolo, moraš kukar izpolniti take liste, ok? Tu so pač taki listi, ok. O, ok, hitro, brez skrbi, hitro bom šel proč. Ne bom vam napotil, samo čončk bi spakiral in grem, ok? Tisti čončk tam je pa še boljši. Tisti čončk bi pa še rajši imel, ja. Oh, še ta čončk je the best, gled tu. Fuck, ej, ta čončk je the best. Ojoj, zadleteli se bomo. Shit, kaj delamo, ok. In ja, pred nek časa smo v bistvu izpolnjevali tele liste za vpis v srednjo šolo. In v bistvu na te liste moraš kakor vpisati svoje informacije, informacije staršu, informacije šole, na katero se boš vpisal in tako dalje. Pač, da bojo tisti, ki bojo tu pregledavali, vedeli, kam se boš vpisal. In pač, da bojo vedeli od tebe, pa emšo moraš napisati in take pač normalne reči. In moram vam reči, tiste liste smo v bistvu izpolnjavali v razredi in mene je bilo tako strah, ko smo tiste izpolnjavali. Prav tisto, prav roka se trese. Ker v bistvu tiste liste lahko izpolniš sam enkrat. V bistvu, če se zmotiš, lep dobiš enega, ampak tisti listi morajo biti zelo natančni.
pisati moraš z velikimi tiskanimi, če napišeš tako z malimi tiskanimi, ne, je prošnja zavrnjena in pač valjda ne, da se ne boš vpisal na srednjo šolo, ti bojo dali drug list. Ampak res, ful tak čuden občutke, pač roka se ti trese in vse, kljub temi, da veš vse, kaj moraš napisati tu. Res je bilo ful čudno. In v misli, če jo zanima, jaz sem se vpisal na Vegovo šolo, verjetno jo poznaste, v Ljubljani je. In v bistvu ja, res se mi dopade šula, pač za elektrotehnika bom šul, oziroma pač elektrošula je, res se mi dopade in upam, da bom sprejet. V bistvu ne vem še natančno, če bom sprejet, o, gledajte, Rolfus špila Counter-Strike, Rolfus, upam, da uživaš. Ne vem še, če bom sprejet, upam, da bom, ker to bi mi res veliko pomenilo. Tako da, ja. Ja, verjetno to je bila malo dolgočasna tema za vas, ne da? Ja, se mi je zdelo. Brez skrbi, sam še eno temo imam, ki verjetno tudi ne bo preveč zanimiva, ampak imam občutek, kakor da hočem nekaj govoriti, ker nočem bo tiho, veste? Pač občutek imam, da je preveč slovenskih youtuberjev, ki nič ne govorijo med videi in hočem čim več govoriti, da bi vas zaposlil za tehle 45 minut, ali kakorkoli že imamo jih na razpolago. Ja, v bistvu govoril bi še o tem, zakaj večji youtuberji ne uploadajo tako redno. Zdaj, tu se vam bo verjetno zdela tako čudna tema ali pa kaj takšnega, ampak hočem jo najprej razčistiti. Pač, z večjimi youtuberji, ne vem, kle nočem hejtati nobenega, samo tako, da boste razumeli. Vsi ti youtuberji, ki vam jih bom zdaj povedal, res rad jih imam, rad jih gledam in jih supportam, ampak sam pač hočem tako govoriti o tega, pač. V bistvu vredno kvečemo tale Mr. Štrukelmaj in tale Emerald King Steve, tale Matic Leva, mislim, da največji slovenski gaming kanal, on v bistvu uploada redno, tako da za ne bom govoril, ampak una dva. V bistvu, tale Mr. Štrukelmaj, vem, da tako že ene par mesecu ne uploadil, če se namotim, in v bistvu ba je, da kaj je zaposlen srednjo šolo in tu. Ampak, v bistvu, jaz bi samo tako moje odkrito mnenje na tem, okej? Okay? Noč ga nočem hejtati, samo svoje mnenje bom dal. Okej, okay, razumem, da hodi v srednjo šolo in da ima dosti dela, ne? Jaz sem eno leto mlajši od njega, torej jaz hodim v osnovno šolo in res je, da ne vem, kako je v srednji šoli, ampak ljudje, da nimaš... Ups, okej, okay. Nekaj me je zmotilo. Čak, taki sem že ostal, a ja, okej. Okay. Pač, vem, da ima dosti srednje šole in tu... Ampak človek, da v štirih mesecih, ali ne vem koliko, enimi ali dvemi meseci, nimaš tako 30 minut cajta posnetenega videa. Ja, tu se mi zdi nekako čudno. Prosim, ne razumem tega kot hejta. V bistvu tista njegova zadnja dva Q&A sta mi bila zelo všeč, ful sta mi bila smešna, ampak sam tako pač hočem podati svoje. Ne, pač zdi se mi, da tem youtuberim, ki tako malo me naplodijo, se... Ne da, ne vem kaj, ker v bistvu, se vem, šula je res grozna, ne, pač šula te res zaposli, ampak da res si ne moreš vzeti pol ure v enimi meseci za nek posnet, tu se mi pa ne zdi glih, ne vem kaj več verjetno. In tudi večinoma od tehle youtuberjev zmeram slišeš, ko pač posnamejo en video tako po dveh mesecih, zmeram rečejo, danes bomo snemali, ne vem, Counter-Strike, o, veste, koliko sem to igro igral, joj. Ker sem igral enostavno zelo dosti cajta in zdaj bi jo rad posnel. In tu se mi v bistvu zdi čudno, ker če eno igro reče, da je špilil toliko cajta, zakaj pol že prej ni posnel? Like, ne vem. Ok, še enkrat, upam, da tega niste vzeli kukor hejt. Obožujem vse slovenske youtubere, nič nimam proti njim. Sam pač, to je tako nekako moje mnenje. Rad gledam tudi njihove videe. Še posebej sem jih rad gledu od tega Emerald King Steve-a, njegovi so mi bili kar všeč, pa tudi Štrukelmaj, od njega so mi kvečem všeč tele Q&A, ker Q&A je on res zna narediti dobre in so mi všeč, ko jih naredi, tako da ja. In vem, da tudi full dela vložil v njegova zadnja dva Q&A in sta mi bila res všeč, tako da veste kaj, nekako spoštujem to. Ampak ja, na slovenskem YouTube se definitivno pojavlja dosti novih ljudi, se mi zdi, mislim, dosti, ne, ene par. In tu privoščam sem, pač,
Jaz nisem takšnega tipa človek, da ko vidim enega tako drugega youtuberja, da bom takoj bil, o moj bog, kaj pa če dobi več subscriberi kot jaz? Ne, niti malo ne. Visi, jaz privoščim slovenskim youtuberjem vse subscriberje, ker dobijo vse lajke in vse. Celo gledam njihove videe. Naprimer, jaz gledam video od enega slovenskega youtuberja, ki je pred kratkim dobil 1000 naročnikov, ne 1000, 100 naročnikov. Pač mikrofon ima malo bil tako, ampak pač enostavno uživam v gledanju njegovih videov. Mislim, ne uživam. Uživam glih tako, ampak pač supportam ga in to mi je všeč. Ok, pejmo na misijo. Ok. Mislim, da je čas, da v tej igri dejansko naredimo kaj storija, ker ta igra se vleče že toliko cajta in niti do polovice še nismo prišli. Tako da je že skrajni čas, da gremo malo naprej storijem. Tako da, ko bojo ljudje govorili, bom bil jaz tiho, ker vam nočem uničiti storija. Ok, kjer lep Riko, glej ga. Ko pada z neba. Ki ima pedalo? Ok, poslušmo. There is no denying that your friend Dima is a brilliant theoretical physicist, but the actual construction of this device will not hold the charge. This works all right. Didn't you test that thing in the lab with your new tank? Yes, well, we had to take a few parts from the tank to make this, so it was not possible to test. So, now I've lost a very valuable tank. This thing better be worth it to you. It will be worth it. If it doesn't explode, it'll kill us first. Hey, I heard that... Dima. What is he talking about? Will this thing explode? Gibberish. Nonsense. Energy will dissipate as soon as device deploys here. Device will dissipate first. So what are we doing here? Field test. Must test against working tanks. Device only has enough power for one discharge. One explosion. Enough. Thanks, Dima. Sorry. Look, your friend Sheldon showed up at the cove. That's a dangerous man. He told us where to find a couple of Bavarium tanks. Did he now? What a coincidence. Sheldon is full of coincidences these days. So what do you want to do? What choice do we have? Mount up! Okay. Ne vem točno, zakaj se bo šlo v tej misiji. Upam, da ste vi razbrali več kot jaz tega, ker jaz sem malo zmeden trenutno. Ne vem glih, o čem se bo šlo. Pač, neko misijo delamo, to je tu, ker vem. Loada se, ok, uredi. A ja, by the way, tudi sem le Emerald King Steven. Ok, bom pol govoril. Kaj, kam ne grem jaz? What? Gledajte tu. Kam ne grem jaz? It's great having someone like him on our side. What? Sheldon is on Sheldon's side. What? No kidding. Zakaj meni niso dali avta? Oni se lahko furejo, jaz pa se moram kle s tem lepedalcem prevažati. Joj, to je grozno. Vidite ste, kako poskrbijo za heroja njihove države. To je enostavno grozno. Kaj to? Shit, pile. Kdo so ti ljudje? Zdijo se zelo skilled, pile. Ok, mislim, da jih bomo mogli fightat. Saj, ja, zdi se mi tako. Soldiers! Shit, ok. Look alive, people! Shit, jaz pa nimam municije! In, ne. Ok. Shit, ok. We can't go on with all of these soldiers here. Clear them out! Shit, ok. Shit, ok, pijemo dol. Ojoj, preveč ljudi je. Preveč. Ok, zakaj govorijo s takim čudnim glasom, tu mi ni všeč. Ne dopadajo se mi taki vojački, ki govorijo s čudnim glasom. Shit, gledaj tu, ta je pol direktno dol. To je uncanny, don't you think, Rodriguez? Ovo je tudi smešno. Ok, ajde. Can you fix it? Not in the amount of time we have. Brite. Let's see how far we can take it. Kam grejo? Hey Rico, I'm stuck here. Give me a hand. Oh my god, resno tu moram za nje delati. Let's see how far we can take it. Hey, we're clear. Let's roll. So, just wing it? That's a great plan.
O, res nu, se tu i moram spucat ekos, dej ste fraj. Ekola. They're targeting the truck with the EMP. The Ravello knows something. Ka tu? O, gledaj ta bus! O, nikoli nisem še videl takšnega avtobusa. Okej, nekdo bo pršil. Imam čudno slutnjo. Užitne! Moji lastni teammati so me pogazili, tu ni dobro. Tu ni dobro. Okej. Da vidimo, ki bo naslednja ovira, ki nas bo prečakala. Okej, ušit! Ne. Okej, recimo, da smo se tistih rešili. Čeprav jaz nisem naredil nič dela. Ojoj, okej. Tem je blokada, ali karkoli že. O, kako smo jih. O, shit, okej. Shit. Bile, ti ljudje so močni. Kako so lahko tako močni? Okej, mislim, da nam je ratelo. Kde še? Kde še stav? What? Tam so. Ekola. Mislim, da smo na varnem. Ki so še? O, tam je. What? Okej. O, helikopter bomo ugrabili. To, dečko. O, gledajte tu, to je tako cool. O, tega, čekaj, tega bomo s helikopterem. Ekola. O, nice. Shit. They're coming from behind. They're putting a lot of effort into this. Ojoj. Okej, mislim, da s helikopterim jim ne bom, ne vem kaj pomagal, čeprav še svoje teammate streljam, tako da ja. Okej, ne. Ne. Ta, tu ni dober plan, tu ni dober plan. Ne. Okej, brez skrbi, prihajam na pomoč. Joj, kako si ne more pomagati sami, resno? Pa kaj se mi, mamica? Okej, še tele na motorčkih. Okej, ajde, rečemo, da so zdaj varni. Čeprav life jim ni ostalo, ne vem kaj. Okej, gledaj, tisti se je prebil direktno v nas. O, to je smešno, to je smešno. Okej. Okej, pejmo na to avto. We having fun there, Rico? Oh. Come on, Rico, we're stuck. Okej. Ajde, ubijmo jih čim več. Potli pa ospremo vrata. Zakaj? Je začela folegat kar naenkrat. Se pravi, čujem. Okej. Shit. Full folka je kle. Okej, kje je še kdo stal? Gle, ta tip. Tako, ekola, joj, te preč napetu. Zakaj mi igra tako neki frame dropa? What? Kaj je s tem avtom? Ste videli to? File, ta avto je nor. Okej. Tako. Shit! Kaj me pogazilo? Okej, še tiste ljudi kle. Okej, gremo dalje. Nimamo cajta. Shit! Res, vse delam jaz kle. In ti motori so najbolj tečni od vseh. Res, ti motori so grozni. Ko tu? What? Ste videli tu, letalo? Okej. Okej, tele. Okej, padalci. Ali karkoli že ste. Prosim.
Ah, shit. Ah, sorry, preče na petu. Veste kaj, ful se moramo svojo točk, ker če failamo tu, potli bomo težko replayali. Ok, ajde. Gremo. Ne mi reči, da vam bom mogel še tu mknut. Ok, hvala Bogu, joj. Saj tu si boste znali streč. Ok, za mano so... Ukle bo še nekdo, vidim. Hop! O, oh, oh, kako smo ga gledali tu. Ok. Res se pravim za te frame drope, ne vem kaj narobe. Morda ker sem en video rendera, ne bi vedel, kaj od tega bo verjetno. O, oh, shit, res smo tanke pošiljo. Wow, glih tu nam je še manjkalo, res moram reč. Ok, veste kaj? Mene briga več, jaz bom... shit, ok, tu je morda naredil več škode kot koristi. Sorry, nisem razmišljal, mogu bi malo pomisliti, prej ne sem se... shit, tank. Ok. Joj, zakaj? More tanks incoming. Zakaj me vsi govorijo, kaj naj delam? Rico, the EMP truck can take much more of this. Oh shit, pila, to je težko. Kaj naj še naredim, trudim se po svojih najboljših močeh. How many more are there? Rodriguez, okay. Once we're across, blow that bridge. They won't be expecting that. Dobra ideja. Ok, ekola. Hop. S pištolcem jih bom mogel. You're driving us right in front of a military base? Seriously? We have to get out of here. Ok, aktiviramo must. Ojoj, sorry, ne moram. Bile preveč reči se dogaja. Moram niti komentirati zraven, ne res se opravičujem. Upam... Res, no, kaj vse bojo še poslali na nas? Prosim vas. Niti municije nimamo več kle. Ki so zdaj ti helikopteri, prekleti? Glej jih. Joj. Ok, ajde, pejmo tega. Ne! Ajoj, pejdi noter. Ojoj. Tista reč. Let's get in there. We'll lose the choppers at least. Helikopteri, bye bye. Oh shit, okay, še tista napravca mi zdaj teži. They knew we were coming, they were waiting for us. Ojoj. Levo, tu je preč na pjetu, sorry. Not now, Annika. Okay, ajde, gremo. Hello. Down, amigo. Tisti kombi bo šuhmali, neka kombi. Mislil sem reči tovornjak. Tovornjak, ja, pravilno slovensko moram. Oj, uničimo ga. Joj. Yes, ratelj nam je, bravo. Okej. Okej, krsko z most. Joj, nimam več municije na puški, zato moram uporabljati tale helikopterček. Tisti tovornjak ali tista reč ima pa še čist malo lajfa. Vsak cajt bo eksplodiralo. Res, še enkrat nekdo zadne tisto reč in je šla, bum. Ok, klepamo čim več reči uničit. Ok, tako... And there are the tanks. At least something Sheldon said was true. Oj. Kako ne vse te ljudi uničimo? Ok, tako... Ojoj, mislim, da smo kles zgobili tistega tovornjaka, kot ta nam bojo mali skuceli. Ne! Zgobili smo. Shit. Ojoj, kaj zdaj moramo jeti vse še enkrat? Ni šans. S ki bomo spet začeli? Ej, res se opravičujem, ker nisem komentiral med tisto... Med to misijo sam... Enostavno malo preveč je bila napeta.
Zanima me, kje bomo zdaj začeli. Če bomo začeli še enkrat od začetka, jaz ne grem več še enkrat. Res, ne morem še enkrat jeti. Morda, če začnemo, ne vem, malo z več kot polovice. Bomo videli. Ok, cool, kle smo začeli. Zakaj tisti ljudje letijo po zraki? Oh shit, ok, ajde, gremo. Še tukaj. Ok, tako. Ajde, zdaj pa gremo. Shit. Rico, the EMP truck can take much more of this. Shit, kaj sem naredil? Ne, slaba ideja. Shit, sploh nimam več municije. Shit, sploh nimam več municije. Ok, dejmo tu pobrat. Shit, spet frame drop. Ok. Kje je kdo? To. Ok. Tu nam je delno ratelo. Kaj imamo kle? Tu moramo pobrat. Ok, nice. Vsaj nekaj smo dobili od tega. Še tu poberimo. Ok, tako. Nice. Ok, kle so tanki, gledajte tu. Yes. Kaj bomo zdaj naredili? Ok. Tu moramo aktivirati. Here goes nothing. O, kaj se bo zgodilo? Shit, kaj... da vidimo še tu, pa bomo mogli končati epizodo. Da vidimo, kaj se bo zdaj zgodilo, ko tisto aktiviramo. What? Kaj je tu? Kaj se ga je? The cars are going to blow. Everyone out. Shit. vse bo rasulo. Wow. To je kolor rože. to je bil čuden. Tega ne bo. To je bila lepa eksplozija. I must confess to being disappointed, Mr. Shen. What? Let's have a drink and talk this out. Huh, Sebastiano? Bono. Ne. Ta tip je zdajavc. Care for small talk, Mr. Shen. What? Če niste gledali vseh videov, ta tip nam je pomagal na začetki. That makes me disappointed. Kaj? You and Uncle Sam did make a deal. You and I. Izdajalca imamo. And we have overlooked your damages, Nadima El Masri, who was alone. And I have overlooked Rico Rodriguez. Tega generala bomo na koncu mogli premagati. Until now. Do you remember our deal, Mr. Sheldon? I remember the deal, Spaziano. Do you? I am the ruler at Medici. You promised me an alliance with the United States, which was incinerated by the return of the boy I orphaned for you. A boy who rampages across the country, making me look like a fool to my people. Now, Sebastiano, do you think I enjoy being made a fool to my people? It was you who showed them how to destroy my tanks. I have eyes across Medici, even in that dark, dank little cove. There is nothing that my flames cannot touch, Mr. Sheldon. Oj, roko si bo opekl. Kako se ni opekl? Čarovnik je. Čarovnica je vrštil vodo. Do not return. Wow. Tu je bilo... Shit. Pravkar smo ugotovili, da imamo izdajalca pri nas. Torej, če niste gledali od začetka, tisti tip nam je pomagal vse od začetka, pač dajo nam je na svete in te reči. In zdaj nas je v bistvu izdal, ko smo izvedli, da dela za tistega človeka. To je bilo enostavno... Wow. Calling off search, target no longer an area. Hey there, amigo. I just had an unpleasant powwow with our mutual friend Sebastiano Di Ravello. Just is the outside. Why don't you swing by that little cove you're all calling home?
izdajalec, zdaj ne svabi k sebi. Ok, mislim, da bomo klem mogli zaključiti tole epizodo, dame in gospodje. Če ste uživali v tem videu, ne pozabite na like, ker pač tako jaz vem, če res uživate. In prosim, komentirajte, kakšen sem zdaj ta video in komentirajte po pravici. Dajte mi kakšne nasvete, karkoli. To je večinoma tu, žal mi je, ker danes ne bomo naredili tega stunt ali tega, ampak veste kaj, nimam glih dosti časa danes, tako da mislim, da bo tudi tu. Tako da ja, hvala za ogled in se vidimo naslednjič. Bye bye.